Spoštovane gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni. Najbolj znani in najpogostejši klic v zadnjih dneh med verniki rimskokatoliške cerkve je bil zagotovo Habemus papam, imamo papeža. To je bila najbolj vesela novica. In veseli smo, da smo vam lahko v zadnjih dneh tudi neposredno posredovali vse dogodke, ki so se odvijali v Vatikanu v zvezi s konklavi, pa tudi ob izvolitvi novega papeža preko centralne vatikanske televizije in seveda o bogatih komentarjih naših dveh komentatorjev, patra Janeza Srake in profesorja doktorja Aleša Maverja. Danes pa je naš gost profesor za cerkveno zgodovino oziroma zgodovino cerkve, doktor Metod Benedik. Lepo pozdravljeni, gospod Benedik. Pozdravljeni, vsem skupaj lep pozdrav. Oddaja teče v živo, zato vas bom prosil tudi za čim krajše in koliko se da strnjene odgovore, kajti imam veliko vprašanj za vas kot zgodovinarja cerkve. Morda za začetek najprej, kaj razumemo pod zgodovino odrešenja od začetka do konca časov in kako moremo reči, da se ta zgodovina odvija v cerkvi? Zgodovina odrešenja je seveda zelo, zelo širok pojem. To smo mi odlično obravnavali pri našem takratnem profesorju, dr. Jakobu Aleksiču, ki nam je krasno znal predstaviti zgodovino, potek zgodovino odrešenja od njenih začetkov pa do Kristusa in potem seveda naprej iz nove zaveze v naš čas. Krasno prav je to predstavil stvarjenje namreč, Božji poseg, torej najprej Božje stvarjenje, potem seveda nazadnje kot krono stvarjenje človeka, tiste prisrčne neposredne odnose med Bogom in človekom, ki se pa potem poderejo s tem, ko se človek Bogu upre, ko naredi greh, upor proti Bogu. In začenja po svoje. In potem ves čas sledimo temu, človek pa poskuša nekaj, pa se oddaljuje od Boga, Bog mu pa pošilja različne spodbude, da bi se vendarle zavedal nujnosti, povezanosti z Bogom. Pošilja mu različne take momente, da bi človek nekako prišel k sebi in potem se to nadaljuje v tistih povezavah, ki jih poznamo kot zaveza Boga s človekom, Abraham in potem njegovi potomci, pa potem kasneje na poseben način seveda tele nam dobro znani očaki, pa potem egiptovska sužnost, vračanje, vzpostavitev zaveze in potem recimo, ko mi beremo pač tale izhod iz sužnosti, v tistem pravzaprav strnjenem času tako dobro vidimo. Po eni strani vidimo, kako Bog spremlja tole izvoljeno ljudstvo, sklene z njim zavezo, ljudstvo nekaj časa vztraja, ja, tako bomo, kakor nam Gospod pravi, bomo tako delali, ampak hitro na to pozabijo in to ves čas gre, bi rekel, gor in dol, niha ves čas. Glejte, takrat, ko potem Jozve pelje ljudstvo v izvoljeno deželo, pravi, jaz in moja hiša bomo vztrajali, bomo služili Gospodu. Pomislite na to, to je pač gotovo tudi zahtevno, ostajati Bogu. Ja, tako bomo, tako kot ti, tako bomo mi vsi. Ampak vidimo, kako potem to gre naprej, kolikokrat se oddaljujejo od Boga, ne poslušajo svojih voditeljev, pa jim Bog pošilja sodnike, pa potem se začne obdobje prerokov, vedno znova. Prerok pride, jih spodbuja, pa se na nek način, bi rekel, vrnejo k Gospodu, pa spet odpade. To je stalna, bi rekel, zgodovina človeštva in posameznega človeka. Tako da imamo ves čas ta nihanja, ves čas so tukaj Božji posegi, ves čas pojavljanje človekove slabosti, ki pa vendarle se obrača znova in znova k Bogu. In prav v teh vračanjih Bogu se vse bolj tudi pričakuje Mesija, odrešenika, ki nazadnje, kot Pavel piše, ko se je čas dopolnil, je Bog poslal svojega sina. In tu potem to odrešenjsko delo seveda doseže vrhunec,
s Kristusovim učlovečenjem, z njegovo smrtjo na križu, z njegovim vstajenjem. In to se začenja potem novo obdobje. In potem se so to seveda nadaljuje v cerkvi. Glejte, kako je zanimivo, da so krstilnice, se pravi, potem, ko začnejo kristjani v zgodni dobi, ko se je pač dalo to že, ne, ko začnejo potem tudi graditi svoje bogoslužne prostore, so začeli postavljati tudi posebej krstilnice. So jih v obliki osmerokota, torej ti krstni bazeni, stari so bili vsi v obliki osmerokota. Tako vidimo mi recimo v Emoni, današnja Ljubljana, so še ostanki antičnega krščanskega središča osmerokoten krstni bazen. Ali pa v Celju, ostanki Celeje. Ali pa potem drugod, na primer v Milanu, v Raveni, v Akvileju, v Ogleju, v Rimu in tako naprej, so osmerokotni. Zakaj? Glejte, tu je pred nami tale zgodovina odrešenja. Šest dni, kot piše, beremo v Svetem pismu, Bog ustvarja postopno, stvari v stvarstvu nastajajo. Sedmi dan pojmujejo kristjani kot tisti čas, ko se v stvarstvu pojavi tudi že človek, pa do Kristusovega vstopa v človeško zgodovino. Potem pa ostane še ena številka, osmi dan. Osmi dan se namreč začenja s Kristusom. Kristusovim odrešenskim delom, z vrhuncem, torej z vstajenjem, trpljenjem in vstajenjem, tu se začenja osmi dan. In poglejte, kako je značilno to, oni so krščevali na velikonočno, v času velikonočne vigilije. Ali pa tudi na Binkoštijam, prvenstveni krstni dan, velikonočna vigilija. Prav takrat, ko so se posebej spominjali Kristusovega trpljenja in vstajenja, takrat so krstili kandidate, ki so se na to dalj časa pripravljali. Kar je pomenilo, torej pokazati so hoteli, nov kristjan stopa, se vključuje v tale osmi dan, dan odrešenja, postaje deležen Kristusovega odrešenja. To je odrešenska zgodovina, ki se potem seveda nadaljuje v cerkvi in če rečemo, če se sprašujemo, kakšno je pa pravzaprav poslanstvo cerkve, čisto preprosto, kratko lahko rečemo, da naprej posreduje človeštvu, vedno pač v svojem času, mu posreduje odrešenje, ki ga je začel Kristus. Čeprav so v cerkvi, ki je hierarhično zgrajena, različne službe, duhovniki, škofje, kardinali, papež, pa imamo tudi mi, verniki, laiki, v njej enako dostojanstvo kot vsi drugi. Vsi smo deležni Kristusove trojne službe. Katere so torej bistvene razlike med laiki v cerkvi in hierarhijo? No, treba je poudariti recimo to, kar je še posebej poudarjal, na nek način povzel in je bilo očitno treba povzeti, to, kar je posebno zapisal in še enkrat rečem poudaril, drugi Vatikanski koncil v znani dogmatični konstituciji o cerkvi, ko je tako močno izražena ta podoba cerkve, namreč cerkev je Božje ljudstvo. In izrečno poudarijo, vsi smo se najprej rodili, pač, oziroma smo najprej kristjani, del Božjega ljudstva, šele kasneje ta ali oni postaja del hierarhije, se pravi se... Torej po krstu imamo vsi enako dostojanstvo. Ja, krst je izhodišče, krst je osnova. Po krstu imamo vsi tole temeljno krščansko dostojanstvo. In to je začetek in to je osnova vsemu temu. In najvišje dostojanstvo. Ne? Gotovo, na tem se gradi vse skupaj. Potem smo, če bi uporabili besede recimo apostola Pavla ali pa Petra, ne, tu smo Božji prijatelji, Božji otroci, dediči, sodediči Kristusovi, dediči Božjega kraljestva. Torej, to je osnova. In razlika? Šele kasneje se potem pač gradi, se pravi ta ali oni, na različne načine, pač se lahko vključuje potem tudi recimo stopi v kleriški stan, ampak šele potem, kot recimo odrasel kristjan, postane lahko diakon, duhovnik, škof, na to so pač te stopne, kleriške stopne,
Ampak kot rečeno, osnova je pa tole. In je gotovo zanimivo, kako se je prvotna cerkev tega zelo, zelo močno zavedala. Zavedala se tudi darov Svetega Duha. Če mi beremo pisma apostolov, pri Pavlu je gotovo to še posebej izrazito, ko govori o darovih Svetega Duha, različnih darovih, zelo razločno poudarja, da so ti darovi dani vsem, različni darovi, gotovo enemu to, drugemu drugo, ampak vsi smo deležni darov in vsi skupaj potem tudi sestavljamo to telo, ki je cerkev. In je gotovo pomenljivo, ne kaže tega prezreti, ko Pavel govori o darovih Svetega Duha. Pa nazadnje opozarja, da bo pa pokazal še na nekaj višjega. Na nekaj, kar je pravzaprav najpomembnejše. In kaj je ta najvišji dar Svetega Duha? Tisti dar, ki nam je pravzaprav najbolj vsakdani, ki je najbolj splošen, najbolj razširjen in res pravzaprav osnova vsej naši človeški dejavnosti, našim skupnim prizadevanjem in prizadevanjem v tej, recimo, odrešenski smeri, v smeri odrešenskega poslanstva cerkve. Namreč ljubezen. Ker Pavel našteva, če bi imel ta dar, oni dar, tretji, ne vem kaj še vse, ljubezni pa bi ne imel, bi to se skupaj prav nič ne koristi. Sem prazen. Ljubezen je vrhunec. To je pa dano vsem. Pomislimo si naših medsebojnih odnosov, v kakršnikoli obliki. Ne gre samo za ljubezen med možem in ženo, ali starši in otroki in tako naprej, ampak pravzaprav ljubezen na najrazličnejših ravneh, v najrazličnejših povezavah, tudi recimo med dvema sodelavcama, ali med dvema sosedama, ali med narodi in tako naprej. Vse povsod je tista vez, ki nas skupaj drži, je ta temeljni dar. Tu so enakosti, kaj pa razlike, temeljne razlike med laiki in cerkveno hierarhijo? Ja, znotraj tega božjega ljudstva so pa seveda nekateri pač posebej, lahko rečemo, odbrani za posebne službe. Tako je čisto na začetku Kristus izmed tele množice, bi lahko rekli, svojih učencev, izbral 12 apostolov in ti so postali jedro vodstvene službe v cerkvi. Potem vemo, so tudi starešine, prezbiterji. Ih tudi poznamo praktično skoraj da iz prvih strani apostolskih del. Ali pa potem diakoni, izrečno postavljeni, posvečeni v to službo s polaganjem rok. In to so potem te službe, po kateri so pač ti nosilci posebnih služb, posebnih poslanstev v cerkvi. Tu se torej že na začetku vidi, da cerkev ni neka demokratična ustanova, ampak da bo urejena hierarhično. Gotovo. Na začetku se to vidi, torej je hierarhično urejena. Ker je tako Kristus hotel. Ja, čeprav znotraj te hierarhičnosti moramo poudariti, da je zelo vidna v začetku in vidna, zelo vidna v prvih stoletjih cerkve in v novejšem času se ta ideja vedno bolj spet oživlja, namreč zbornost. Vidite, kako je zanimivo, da o stvareh, ki se tičejo, recimo najprej krajevne cerkve, to je praktično, prvotno je to, torej v antični zgodni, tej najzgodnejši dobi krščanstva, to so posamezne cerkvene občine v nekem mestu, torej skupnost kristjanov v nekem mestu, to je pravzaprav tudi škofija. In ta celotna skupnost gotovo na medsebojnih srečanjih, v medsebojnih pogovorih nedvomno o marsičem odloča. Potem kmalu se uvede praksa sinod. Namreč se zbirajo škofje z iste pokrajine, civilno upravne enote, ki je obenem tudi cerkvena pokrajina ali provinca. Torej, škofje kot voditelji posameznih krajevnih cerkva se zberajo in debatirajo stvari, recimo, kako se bodo pripravljali na krst, kakšne so zahteve za katehumena, kaj mora spoznati, kaj mora dojeti, kakšen naj bo način njegovega življenja, kdaj se krščuje, kako in tako naprej.
Ali pa recimo, kakšna bo spokorna praksa. To se oni skupaj dogovarjajo. Se pravi, zbor škofov je tisti, ki odloča. In potem se kmalu zelo zgodaj se začenjajo pojavljati tudi do zborovanja na višji ravni. Se pravi, škofje ali pa voditelji krajevnih crkva, ne morda tako rečem, iz več crkvenih pokrajin, provinc se zberejo na sinode in potem leta 325 je tudi prvi vesoljni crkveni zbor v Nikeji, se pravi zbor škofov, ki zastopa celotno cerkev. Skratka, zbornost je ob tem, da je cerkev hierarhično urejena skupnost, je vendarle zbornost zelo, zelo pomembna. In to ponovno oživlja, ne samo pravzaprav, da oživlja, ampak jo na novo poudarja, oživljati se je konec koncev začela tudi že prej, ampak vsekakor pa še posebej v zvezi z drugim vatikanskim koncilom. Ko spet recimo tele škofovske sinode, ki jih papeži v zadnjem času dokaj pogosto sklicujejo, ko pridejo, ko se zberejo v zvezi s obravnavanjem neke določene teme, škof je z vsega sveta, se pravi pač predstavniki škofovskih konferenc, z vsega sveta, to je vendarle dokaj velik zbor škofov, ampak so res celega sveta, skratka ta zbornost ima v novejšem času spet svojo, kar precejšno težo. Kako pa cerkev utemeljuje petrinsko službo in Petrovo prvenstvo? In zakaj ustraja v nauku, da je Petrovo prvenstvo tudi pravnega značaja? No, če je cerkev, kot vidimo od vsega začetka, hierarhična družba, potem je jasno, da je v spredju in na čelu nek hierarh. Da je to vezano na Petra, nam je jasno, oziroma to lepo izhaja iz tega, kar preberemo že v evangelijih, ki opisujejo Petra znotraj apostolskega zbora, pa potem recimo nekatera Kristusova posebna naročila Petru: ti si Peter skala, na to skalo bom se zidal svojo cerkev. Ali potem, ko se postaraš, potrdi svoje brate, pasi moje ovce, pasi moje jagneta. Torej imamo več teh momentov, ki Petru dajejo gotovo neko posebno mesto. In to se potem tudi vidi v tej najzgodnejši cerkvi, kot jo opisuje apostolska dela. Imamo kar po vrsti take znane momente. Recimo po Kristusovem vnebohodu, ko se 11 apostolov vrne nazad v Jeruzalem, se jim zdi potrebno, da izvolijo 12, ker Juda pač ni več. In je Peter tisti, ki vodi te volitve. Čeprav so na zelo značilen način potem izvedene, niti oni direktno ne določajo tega, ampak izberejo dva. Peter pravi, da je lahko kot kandidat, mi danes temu rečemo, nekdo, ki je ves čas pravi, dokler smo bili z gospodom Jezusom, tudi ta hodil z nami, in drugič, s čemer tudi zelo jasno, kratko pa jasno, opredeli, kaj je pravzaprav služba apostola, pravi, z nami bo priča gospodovega vstajenja. Ne samo služba apostola, to je služba slehernega kristjana. In potem pa prepusti odločitev Bogu, rečejo, mi bomo pa žrebali, naj Bog preko žreba odloči, kdo bo. Na binkošnji dan, vidite, ko pride Sveti Duh, ima Peter prvo besedo, on je tisti, ki stopi v javnost, prva široka kateheza o Kristusu, kako je on uresničitev vseh teh preroških napovedi, kako se je na njemu uresničilo tisto, kar je bilo napovedno, namreč, da bo trpel, da bo umrl in da bo vstal od mrtvih. In kako direktno reče tisti zbrani množici, med katero so gotovo bili mnogi, ki so prej nekaj tednov predtem kričali, križaj ga, je kar direktno rekel, vi ste ga razpeli na križ, vi ste ga umorili, ampak Boga je obudil tretji dan. Stal je, ta Jezus, ki ste ga vi umorili, ta Jezus je postavljen za sodnika živih in mrtvih. Takšen pogum je dobil Peter, takrat. Peter, neverjeten. No, to je pa Sveti Duh, veste? Ko je že Sveti Duh prišel pa, nad apostole. In potem beremo
pa Peter skupaj z Janezom pred velikim zborom spregovori poln svetega duha. V templju spregovori poln svetega duha. Peter je potem tisti, ki krsti Kornelija, sprejme prvega pogana. In to utemeljuje, da je imel posebno videnje, posebno razsvetljenje, ki mu je dalo vedeti, da je krščanstvo namenjeno vsem ljudem, ne samo judom, tako da se potem krščanstvo začenja širiti. Torej, je, se vidi, to je petrinska služba. Če je toliko utemeljitev že v tem, kar je Jezus dejal in povedal o Petru, zakaj je potem prišlo do tega, da so druge krščanske cerkve začele drugače razumevati Petrovo prvenstvo oziroma Petrov primat? No, treba je seveda vedeti, da Petrovo prvenstvo ali pa recimo primat njegovih naslednikov praktično vse, dokler je cerkev živela tako rekoč v ilegali, se pravi, dokler ni bila priznana tudi, dokler ni dobila svobode leta 313 z milanskim ediktom, da ni in niti ni mogla v taki meri izvajati te petrinske službe, čeprav imamo nekatere značilne primere, ko rimski škofje, prav kot Petrovi nasledniki, nastopajo tudi z vso to, bi lahko rekli, petrinsko avtoriteto. Recimo, malo pred letom 100, tretji Petrov naslednik, papež Klemen, sveti Klemen Rimski, njegovo slovito pismo Korinčanom. Ali pa recimo, ko papež Viktor gre za avtoriteto, odloča, kdaj in kako se bo praznovalo veliko noč. In še imamo več takih momentov. Ali recimo, zelo zanimivo je pričevanje, ali pa trditev, če hočete, cerkvenega učitelja škofa Ireneja, Lionskega. Ko se sprašuje v svojem spisu proti krivoverstvom, ja, katera vera je pa prava? Kako naj pa vemo, ali je taka veroizpoved res prava ali ni, če so različne oblike? In kaj on pravi? Prava je, če ugotovimo, da se sklada, ujema z naukom, kakor ga uči rimska cerkev. In zakaj? Pravi, rimska cerkev ima jače, so nekateri rekli, ali močnejše prvenstvo. In zakaj? Zato, ker ohranja apostolsko izročilo. Ker rimski škof je Petrov naslednik, ohranja apostolsko izročilo in tako je nauk rimske cerkve je merilo. Je res merilo sploh krščanskega nauka. Zakaj pa je pri obravnavanju rimskega prvenstva treba dobro ločevati bistvo prvenstva od načina izvrševanja tega prvenstva? No, vprašanje je, kaj je pravzaprav bistvo in kako se izvršuje. Gotovo, bistvo prvenstva je o tem, ne, se pokaže, oziroma bi lahko rekli tako, da je pač rimski škof v prvi vrsti je Petrov naslednik. To je pravzaprav, bi rekel, teža, ki jo daje rimskemu škofu biti naslednik apostola Petra. Zdaj, kako se to izvršuje? Pa moramo reči, da se je v različnih obdobjih gotovo na različen način in da so bila seveda pojmovanja različna. Recimo, včasih se je bolj poudarjala, čeprav vsi vidiki so vedno navzoči, ampak včasih eden, drugič pa spet drugi bolj stopal v spredje. Recimo, včasih se je močno poudarjala jurisdikcija rimskega škofa kot papeža, je bila bolj ta, bi rekel, papeška služba, se pravi ta razsežnost služenja rimskega škofa, ta razsežnost je bila bolj poudarjena, da je on pač voditelj celotne cerkve, da ima jurisdikcijo kot vrhovni voditelj nad vsemi krajevnimi cerkvami v celotnem krščanstvu. Imamo pa spet take momente, ko se je veliko bolj poudarjala njegova služba kot tistega, ki ohranja edinost v cerkvi, se pravi povezuje med seboj posamezne krajevne cerkve. Torej, se ne kaže toliko kot
naj tako morda rečem, voditelj, vladar v tej vodstveni službi, ampak veliko bolj, kot so včasih tudi rekli, kot ves ljubezni, ves edinosti. In gotovo tudi pojmovanja so potem bila različna, sploh potem neko se začenjajo počasi vse bolj vidno sicer tale razhajanja med vzhodom in zahodom in so seveda bila potem tudi pojmovanja petrinske službe vse bolj različna. Sedaj ste nam že povedali pravzaprav nekaj o razvoju te službe. Še kaj mogoče, kako se je razvijala oblika izvajanja te petrinske službe? Na začetku, v prvih stoletjih, se še ni javljala kot oblast, ne? Kot pravna oblast v cerkvi. No, kot pravna oblast, to se pravi v tem smislu, da, ali pa v smislu, recimo, jurisdikcije, morda bi tako bolje rekel, ne? Se gotovo vse bolj uveljavlja šele kasneje. Imamo pa recimo nekatere take momente, ko se celotna cerkev vse bolj čuti, da je rimski škof, da je Petrov naslednik, da je prva avtoriteta. Recimo papež Leon Veliki, ki je bi rekel res svojo avtoriteto učitelja, prvega učitelja v cerkvi, ki je krepko posegel takrat v tisto razburkano obdobje kristoloških razprav tistih, ki so se odvijale in včasih nekoliko zapeljale v eno smer ali v drugo smer, ki so izkušali reševati potem na konciliju v Efezu, pa Kalcedonu ali Halkedonu. Recimo, kako nastopi s tisto svojo slovitim pismom, dogmatičnim pismom. Ko ga preberejo, ko on pojasni tale nauk, šlo je namreč za vprašanje, na kakšen način sta v Kristusu eni osebi dve naravi, božja in človeška. Ko mi pravimo, da verujemo, da je Kristus pravi Bog in pravi človek, ampak na kakšen način sta ti dve naravi povezani. On je to odlično, enkratno, neponovljivo bi lahko človek rekel, je to razložil. In so prebrali to pismo. In takrat je zanimivo, da vsi ti škofje zbrani na koncilu v Halkedonu, kar zakličejo. Peter je spregovoril po Leonu. Tako da včasih rečejo zgodovinari, da je to razglašenje papeštva. In tudi kasneje vidimo, da papeži predvsem se pojavljajo v tej obliki, se pravi, ko gre za posamezna teološka vprašanja, oni vendarle nastopajo kot tista osrednja avtoriteta, na katero se tudi drugi vsi naslanjajo in jo seveda ti upoštevajo. No, recimo je vsekakor zanimivo, lejte, v prvem tisočletju se tele teološke debate v glavnem, ali pa največ, čeprav tudi na zahod sežejo, jasno, ampak vendarle na vzhodu se odvijajo poglavite tele teološke debate ali kontroverze tudi, kot jim rečemo. Pa je zanimivo, po letu 313, ko so nekateri cesari si privoščili kar globoko poseganje v cerkvene zadeve, recimo že Konstantin se je razglasil za škofa za zunanje zadeve in pač urejal številna taka res zunanje vprašanja. Pa nekateri njegovi nasledniki, bizantinski cesari, so pa posegali v tista, bi rekel, najbolj bistvena vprašanja cerkve, recimo samo vprašanje veroizpovedi. Kaj naj pravzaprav, kakšen naj bo cerkveni nauk povzet v veroizpoved? In so se včasih obnašali hudo nasilno tudi, usiljevali svoja mnenja, silili škofe k podpisu take ali drugačne veroizpovedi. In se obenem zavedali, kar je v zvezi s papeštvom oziroma rimskim škofom zelo značilno, zavedali so se teže avtoritete rimskega škofa, njegove besede,
njegovega stališča in imamo potem tudi primere, da silijo rimskega škofa, da bi se jim uklonil, da bi recimo pristal na kakšne njihove zahteve, ker zadeva namreč vprašanje veroizpovedi. Imamo primere pravega nasilja bizantinskih cesarjev nad papežem. In ne, da bi se spuščal tu kakšne podrobnosti, nam pa zelo jasno kaže, da so pa hočeš, nočeš upoštevali avtoriteto rimskega škofa. Torej, kljub temu, da so priznavali to avtoriteto, so vendarle zelo zlorabljali svoje položaj. So jo tudi zlorabljali, seveda, ja. Kristusova cerkev je hkrati božja in človeška stvarnost, pravimo. Kako je torej lahko rečemo, da je vedno sveta in nezmotljiva? Kaj pomeni, da je papež nezmotljiv? Ja, v izhodišču naj najprej to poudarimo. Kristusova cerkev je božja človeška ustanova, Kristus je ustanovitelj, ves čas v njej navzoč, kot pravi koncil. Ko beremo sveto pismo, Kristus govori, ko cerkev krščuje, Kristus krščuje, ko deli zakramente, Kristus je tisti, ki deli zakramente, na vsak način, ali pa na poseben način, jasno da, v zakramentu svete Evharistije navzoč. Torej, Kristus je tu ves čas. Sveti duh jo vodi, stalno navzoč, stalno jo spremlja, stalno jo obdaruje s svojimi darovi, stalno jo oživlja. In potem, da je cerkev božja ustanova, tukaj je Kristusa navzočnost, tu je navzočnost in dejavnost svetega duha. To je tista bitna svetost. Potem lahko rečemo, cerkev je sveta in nobena grešnost ji te svetosti ne more vzeti. Nobena človeška grešnost. To je božja svetost. Ki je pa, bi rekel, še nekaj doda, tudi človeška svetost. Konec koncev, pogledajte vi na svetnike. To je svetost. In konec koncev, vsak kristjan, vsak človek, vsak kristjan je v sebi ne nosi nekaj svetega. Če se nekdo stalno prizadeva za dobro, skuša biti dober, skuša delati dobro, ja kaj pa je to druge kot svetost? Življenje s cerkvijo, življenje z zakramenti. Tudi to je svetost, seveda. In k temu smo vsi poklicani, zadnji koncil nam tako naroča, vsi smo poklicani k svetosti. Je pa obenem seveda cerkev tudi grešna, sestavljamo jo ljudje od začetkov pa do danes in tako bo ostalo. Povejte nam najprej, zakaj je nezmotljiva, kdaj je papež nezmotljiv, v kakšnih primerih? Ja. Ali je zmeraj nezmotljiv, ali... No, treba je reči, morda se ustaviti pri tem, da je pač papeževa nezmotljivost ali nekateri dogmatiki rečejo nezmotnost, uporabljajo ta izraz tako. Profesor Strle je vedno zapisal nezmotnost, tudi v teh različnih dokumentih je pisal, uporabljal ta izraz nezmotnost. Je bolj blizu temu, kar se tiče dogme, ne? Če reče nezmotnost. Dogmo nezmotnosti, to je razglasil prvi vatikanski koncil 1870. In se je seveda, to so bile seveda zelo, zelo burne debate, široke debate. Veliko je bilo zgodovinskih argumentov v prid takemu ali drugačnemu stališču. Večina škofov je bila takrat zato, da se razglasi ta dogma, nekateri, manjšina, je bila proti razglasitvi, čeprav je treba reči, niso bili proti dogmi po vsebinski plati, ampak se jim izdelo razglasitev sama, da bi bila neprimerna, namreč, da bi lahko bila ovira za povezave med katoliško cerkvijo, katoličani in pa recimo raznimi protestantskimi skupnosti, pravoslavnimi. Torej, tu so videli predvsem oviro. Vsekakor je nazadnje prišlo do razglasitve dogme. Ampak kaj ta dogma pomeni? Izrečno je rečeno, pravzaprav kratko opredeljeno, da je papež nezmotljiv ali nezmoten, takrat, ko nastopi ex katedra kot Petrov naslednik, v moči Petrovega nasledstva, torej, ko v moči
Petrovega nasledstva, ex katedra, spregovori nekaj, kratko in jasno, kar zadeva vero, vprašanje vere, nauk cerkve. Nauk cerkve ali pa morale. Ampak to samo, kadar izrečno pravi, da nastopa kot Petrov naslednik ex katedra. Kar pomeni, da nastopa samo v nekih zelo, zelo posebnih momentih, na tak način, bi rekel, v svojstvu te dogme, kot jo izraža, dogma o nezmotljivosti. Le zanimivo, lejte, takrat, ko se je razpravljalo o tem, že pred tem, ko se je izvedelo, ko je šlo v javnost, da bodo govorili o vprašanju nezmotljivosti oziroma nezmotnosti, takrat so se nekatere evropske države so se povezale med seboj, si dopisovale in skupno si prizadevale, da do tega ne bi prišlo. Namreč v javnosti je bila bojazen, če bojo to razglasili, potem bo papež nastopal kot nezmotljiv in potem bo odločal tudi o vseh političnih vprašanjih kot nezmotljiv. To me seveda spomni tudi, kako nam je naša Šica, kot smo jimi rekli v šoli, razlagala, kaj je nezmotnost ali papeževa nezmotljivost. Je rekla, ti, ki si dijak, znaš matematiko za 3, jaz sem profesorica, znam matematiko za 4, papež, ki je nezmotljiv, pa zna matematiko za 5. Tako smo bili mi seznanjeni o tem. Ja, zanimivo. Če dovolite še tole o papeževi nezmotljivosti, no, kot rečeno, res samo v določenih momentih, teh, ko je izrečno, kot še enkrat, papež, ko govori kot naslednik apostola Petra, ex katedra v teh zadevah. In se vprašajmo, kako so papeži pravzaprav to, bi rekel, koristili. Kdaj je papež zadnjič nastopal kot nezmotljiv? 1950, ko je Pij XII razglasil dogmo o Marijinem vnebovzetju. Lejte, Janez Pavel recimo, tudi že Pavel VI, je veliko imel govorov, okrožnic, Janez Pavel II še veliko več, cela množica, po okrožnic, pa apostolskih pisem, pa takih in drugačnih nastopov, pisnih, govornih. Nikdar v svojem 27-letnem pontifikatu on ni nastopal kot nezmotljiv. Torej pod pečatom nezmotljivosti. Je vrhovna avtoriteta. Ni bilo treba, verjetno. Ne, ni se mu zdelo potrebno. Torej ni razlagal nobene take stvari, da bi lahko, da bi se skliceval na svojo papeško nezmotljivost. Tako da vse, kar koli je on napisal, povedal, vse sprejemamo seveda kot besedo najvišje avtoritete v cerkvi, nobena stvar, nobena njegova okrožnica ali pisma, karkoli, pa nima pečata nezmotnosti. Zdelo se mi je zelo zanimivo, pred leti sem slišal nekega vašega kolega cerkvenega pravnika, ki je povedal, da se je zgodilo v zgodovini, da so kardinali večinoma bili proti temu, kar je želel potrditi papež kot resnico. Papež je bil vso noč v kapeli pred najsvetejšim in ko je prišel zjutraj ven, je razglasil, da je tako, kot je povedal. In nič drugače. Šlo je za neko njegovo, v prvi vrsti njegovo to avtoriteto Petrovega naslednika. Če tudi so kardinali očitno se takrat motili v tisti stvari, ne? Ne vem točno, na kateri moment to mislite. No, tudi jaz se tega ne spomnim, ampak menda je bil takšen primer. Prek 80 papežev cerkev časti kot svetnike. Vendar pa se usodi slabosti vseh vrst, ki zadeva navadne člane Božjega ljudstva, ki je toliko krat nezvesto, kot ste že povedali na začetku, tudi nekateri papeži niso mogli izogniti. Katere so tiste stvari, ki so najbolj omejevale njihovo dejavnost v najvišji službi? Menda je zelo dolg seznam teh zgodovinskih napak, ne? Ja, veste, to bi lahko rekli. To se vleče skozi stoletja. Recimo, ne moremo pravzaprav mimo tega, da je treba seči še v zgodno dobo, na poseben način bi lahko rekli, da se začenja tudi za papeštvo samo neko novo obdobje prav s cesarjem Konstantinom oziroma z njegovim ediktom, ko cerkev dobi svobodo. Takrat
cesarska oblast začenja krščanstvo forsirati, privilegirati in konkretno seveda škofe, še po rimskega papeža. Ne? In od takrat naprej se pojavlja in potem postane stalnica tole vprašanje, kakšni so pravzaprav odnosi med državo, državno ali svetno oblastjo in med cerkveno. Namreč vse vidneje se svetna oblast, katerakoli, zaveda, da so nosilci cerkvene oblasti, pa naj gre to za škofe, sploh pa za rimskega škofa, torej za papeža, da so pomembne, odmevne osebe v svetu, da imajo avtoriteto, da je pomembno, kaj, kakšno mnenje imajo oni glede tega ali onega. In konkretna posledica je seveda bila, da so si svetni oblastniki vedno prizadevali, da bi prišel na mesto škofa, sploh rimskega škofa, nekdo, ki njim odgovarja. Da bi ga lahko imeli čim bolj na svoji strani, za primernega za svoje interese. In tako se je začelo postopno, pa vse vidno, vse bolj vidno, umešavanje svetnih oblastnikov, pa tistih mogočnežev, ki so imeli pač to možnost, da vplivajo na volitve papežev. Tako da je potem, recimo, ja, karolinška doba, 8. 9. stoletje, to imamo že vidne posege cesarskih oblasti v tale vprašanja. Gotovo je pa eno od posebnih poglavij, če vzamemo celotno vrsto papežev, ne, so, je predvsem, to se pravi, že delno že druga polovica 9. stoletja, pa potem 10. stoletje. To stoletje se kar zadeva papeštvo, se kar označuje, opredeljuje kot mračno stoletje. Zakaj? Nekatere, predvsem rimske rodbine, ki so vedele, se zavedale, kaj pomeni vloga, avtoriteta rimskega škofa, papeža, ne, so si zelo prizadevale, da bi za papeža naredile nekoga iz svojih vrst. In potem so bile dostikrat borbe med njimi, pa potem, ko prevlada ta ali ona družina, recimo rodbina Krescencijev, ali pa potem Teofilakt in tako naprej, imamo potem take primere, da oni, ki imajo vso oblast nad Rimom, okolico, torej so močni, oni pravzaprav postavljajo in odstavljajo papeže. Tako da imamo kar neko obdobje, zato ga tudi imenujemo mračno stoletje, kar zadeva papeštvo, ko so papeži res bili dobesedno figure, lutke v rokah nekaterih mogočnežev. Pa tudi v svojem zasebnem življenju se niso držali ja, ravno. Ja, če računate, da so nekateri postavljali pa svoje sinove, pa svoje bližne sorodnike, niso se ozirali, kakšni so ti ljudje, ali so primerni za to, ali niso, ali so sposobni, tako da moramo reči, da so nekateri papeži bili pravo, diametralno, nasprotje tistega, kar bi morali biti. Tako da so delali zelo, zelo čudne stvari. Zelo, zelo čudne. In seveda to je gotovo bil hud madež na cerkvi takrat. In pravim, to je vedno ostajalo, kdo bo imenoval škofe. Lejte, potem pride v 11. stoletju do tiste slovite gregorijanske reforme, tu se zaplete pa krepko papež, rimski škof, ne, to je bil Gregor VII, že predhodnik delno, ampak on je na vrhuncu tega, a to se pa njem imenuje ta reforma, ali bo škofe imenoval papež, oziroma predstavnik cerkve ali pa cesar, svetni oblastnik. To je prišlo do krepkega konflikta. Zakaj? Zato, ker se je z Otonom prvim, to je druga polovica 10. stoletja, se uveljavi ta praksa, da rimsko-nemški cesar sam imenuje škofe, jim podeljuje fevde, tako da sistem ustvarja, bi rekel, neko novo fevdalno kasto, na katero se lahko nasloni.
Tako da ima te močne gospode, premožne, on se lahko nasloni, to ima tudi sodelavce, ima izvrstne sodelavce, ampak jasno nam je pa tako pripričane, da on za škofe imenuje take ljudi, ki bolj njemu odgovarjajo, ne pa cerkvi oziroma cerkvenemu poslanstvu. In tako začenjamo dobivati kar številne škofe, ki so vse kaj drugega prej kot škofje. So res fevdalni gospodje. In tako se začenja ustvarjati ta močna fevdalna cerkev, premožna. Kar in potem pride do tega... Cerkvi mnogi zamerijo, ne? Ja, seveda. Ampak to pride od zunaj, je treba poudariti. Je treba razumeti, to je poteza cesarja, ta famozna Reichskirche, državna cerkev, to Oton prvi začenja. Razumemo. Naj vas vprašam še to, kar mnogi nevjerni ljudje najbolj zamerijo cerkvi v njeni zgodovini, je gotovo, da je na silo hotela in je zatirala krivovjerce, da je ustanovila sveto inkvizicijo. Kako naj to razumemo v pravi luči? Ja, prva stvar, ki je pri razumevanju, torej če hočemo pač razumeti, se je treba uživeti in upoštevati razmere tedanje dobe, se pravi srednjega veka. Lejte, če mi presojamo te stvari in največkrat se to dela, z vidika današnjih pojmovanj, potem jasno, da ne moremo pravzaprav kaj druge, kot da to se skupaj samo obsojamo. Čisto drugače pa je, če gledamo mi z vidika tedanjih razmer. Predvsem je treba poudariti, da sta takrat cerkev in država, svetna in duhovna oblast, da sta med seboj zelo, zelo povezani, zelo prepleteni, da sta pravzaprav v jedru sta eno samo, samo dve različni komponenti sta. Ampak ena stvar je tukaj. To je taka prepletenost, da kot si jo mi danes ne predstavljamo, ne moremo predstavljati. Lejte, danes je popolnoma normalno, da je, sploh če vzamemo evropske države ali pa tudi druge po svetu, ne, da je cerkev ločena od države. Normalno se nam to zdi, čeprav se to različno razume, jasno. Ampak to je normalno, to imamo tudi mi v ustavi. Takrat tega ni. Takrat je to popolnoma, bi rekel, ena sama enota. In vera sama, krščanstvo, se druga ni. Vera sama je taka vrednota, gibalo pravzaprav vsega skupaj, to nam na poseben način izraža recimo vsa tedanja umetnost, ki vse izhaja iz tega verskega čutenja. Torej, vpliv... stvari, ki jih danes mi lahko občudujemo. Poglejte, vera je osrednja, bi rekel, osrednja vrednota. In če kdo karkoli naredi proti veri, krivoverstvo, je to, bi rekel, napad ne samo na vero in cerkev, ampak tudi na državo. Potem pa nekaj je, kar se navadno pozablja. Tu ne gre še zdaleč, ne samo za kakšna, bi rekel, izrazito verska vprašanja, ali naj še bolj preciziram, dogmatična vprašanja. Ampak gre za vprašanja, ki se nanašajo na družbo. Recimo, če neka sekta začenja zavračati manihejstva tega dualizma, je bilo pravzaprav največkrat je to v ozadju, a ne? Torej tisto izhodišče, da imamo počelo dobrega, počelo slabega in recimo vse, torej nekatere sekte potem gledajo na, tako na to, vse, kar je materialnega, snovnega, je že v svojem izhodišču slabo. Konkretno recimo, že hrana, uživanje, so določene stvari, ki so nečiste, ki se jih ne sme uživati. Potem vse, kar je povezano s telesom, spolnost, da ne govorimo, to je prepovedano. Zakonska zveza. Torej, vrsta takih stvari, ki so pravzaprav miniranje družbe, ne toliko cerkve, ne toliko vere same. Tako da je zanimivo, prvi nastopi proti tem krivovercem, naj jih pač tako imenujemo, ne pridejo sploh ne strani cerkve, ampak strani svetne oblasti. To je zanimivo. To se največkrat se to popolnoma pozablja. Potem postopno začenjata tu sodelovati cerkvena, duhovna oblast, pa svetna državna oblast. Glede na to, kot sem rekel, da sta tako povezani, sodelujeta, skupaj, bi rekel, se ustvarjajo ti
postopki, iskanje krivovercev in potem procesi proti njim. Treba je pa seveda upoštevati še naprej, da se to dogaja, še enkrat bom poudaril, v okviru tedanjega pojmovanja, tudi v okviru tedanje kazenske zakonodaje. Če mi pogledamo, poglejte, se danes človeku ne gre v glavo smrt na grmadi. Smrt za krivoverca. Pa mi pogledamo kazensko zakonodajo tistega časa. Za eno majhno tatvino so tatu odsekali roko. Ali mu na čelo vžgali z razbeljenim železom neko znamenje. Ali recimo posiljevalca, ki se ga danes zapre, za neko določeno dobo, so živega zakopali. Mislim, to so treba upoštevati, da je takrat kazenska zakonodaja čisto bila drugačna. Torej, če vas razumem pravilno, najbolj usodno je na to ustanovitev svete inkvizicije vplivala prav upletenost posvetnih ljudi v samo jedro cerkve. No, prav, treba je povezati, kakšno vlogo ima takrat vera, krščanska vera, treba je upoštevati tole povezanost, prav prepletenost, cerkve in države. Torej, sploh tedanje razmere, pri čemer pa moram eno stvar zelo, zelo poudariti. Namreč, če mi pravimo, da upoštevamo tedanje razmere, to nikakor ne pomeni, da mi, recimo, skušamo prikriti ali zmanjšati krivdo tega postopanja, sploh pa tiste, recimo, zlorabe, ki so se pojavljale, recimo, anonimne prijave. To je bila huda zloraba. Kot je tudi danes. Danes je spet moderno. Pri nas na Slovenskem anonimno se prijavlja nekoga in že je v rokah medijev najprej, potem tudi sodstva, anonimnež pa ostane anonimen. Stari Rim, spazite, cesarska oblast nastopila, recimo, ko gre za ovajanje kristjanov. Cesar napiše izrečno, leta 112 imamo ohranjeno njegovo pismo Pliniju mlajšemu, ki sprašuje, kako naj ravna s kristjani. Pravi cesar, kaznivo je biti kristjan. Treba je kaznovati, kdo je kristjan. Ampak, če pa kdo nekoga anonimno prijavi, je pa treba tistega anonimneža ven zbrskati in tega kaznovati. Mi še na Slovenskem še nismo pravna država, daleč od tega. No, kot rečeno, taka zloraba se pojavlja, kot je danes na Slovenskem sodobna, se pojavlja tudi v zvezi z inkvizicijo in to pa so tiste stvari, veste, ki so potem inkvizicijo naredile res težko in, bi rekel, nakopale toliko krivde. Torej, še enkrat podarim, treba je upoštevati te dane razmere, ampak to pa ne zmanjša tiste krivde, kakršno si je cerkev takrat z inkvizicijo nakopala. Greh je greh, greh to je ostane. Greh. Kaj pa zunanja znamenja papeštva? V preteklosti so papeže nosili na nekem prestolu, na nosilih nosači, papež je nosil tiaro. Kaj pomeni ta poseben ribiški prstan, ki ga nosi papež? Rdeče ogrinjalo, sedanji novi papež ga ni želel ogrniti ob prvem nastopu na balkonu Bazilike svetega Petra, pa potem papeški pali, rdeči čevli, ki jih je tudi odklonil, ne nazadnje. Ja, to je vrsta stvari, ki so pa zunanje znamenja, na nek način tudi izraz nekih določenih obdobij. To bi se ustavo oziroma za izhodišče bi vzel dogajanje v 11. stoletju v zvezi z Gregorjem VII, ki smo ga že omenjali v zvezi z gregorijansko reformo. On namreč začenja poudarjati prav tole, namreč nasproti tem globokim poseganjem svetne oblasti v cerkev, da je duhovna oblast, oblast cerkve, da je pomembnejša kot svetna, zato ker cerkev kot odrešenska ustanova skrbi za tisti najvišji blagor človeka, ne samo za svetni blagor, ampak za najvišji večni blagor človeka, zato je to pomembnejša ustanova, to je Božje kraljestvo na zemlji, ki mora delovati nemoteno
In takrat se začenja uvajati tudi prav z Gregorjem VII, da zaradi tega, ker je papež, torej rimski škof, papež, ki je vrhovni nosilec oblasti v tej najvišji, najpomembnejši ustanovi, zato mu gre tudi najvišja svetna čast. In takrat se začenja uveljavljati taka praksa, da mu pripadajo tudi ta zunanja znamenja kot recimo cesarjem. Kdaj so uvedli tiaro, to se pravi to trojno krono, tudi ni pravzaprav popolnoma jasno, popolnoma znano, ampak recimo, če gledamo recimo sarkofag papeža Bonifacija VIII, on je bil okrog leta 1300 papeža, ne? Vidimo, ima tiaro z dvojno krono. Tako da je tiara, potem s trojno krono, je postala na nek način simbol rimskega škofa, torej papeža. In to so nosili do Pavla VI. Pavel VI. Je 1963 je bil on izvoljen, ne? On je bil še kronan za rimskega, torej za papeža. S tiaro. On se je potem tiare odrekel, tako da njegovi nasledniki niso več bili kronani, ampak so vedno nosili samo mitro, ker mitra je pa znamenje torej duhovne, cerkvene, škofovske oblasti. Ja. Kaj pa prsten, ribiški prsten? No, to tudi spada zraven kot eden od teh značilnih simbolov rimskega škofa, kot Petrovega naslednika, tako da se je reklo, da ima to ribičev prsten. Ne? Da bo ribe lovil. Ja, da bo pač naslednik apostola Petra. Ne? To je vrsta teh simbolov, ki pač eden bolj vidno, drugi manj označujejo, že navzven dajo podobo. Sej vse te stvari, veste, kot so ste omenili, papeže so tudi nosili. Poglejte, vi lahko zavrtite televizijo nazaj do začetka, recimo pa si zavrtite odprtje drugega vatikanskega koncila, tisti slovesni sprevod, ko so šli tam z Vatikana ven, tam od Porta di Bronco, je šel slovesen sprevod 2500 približno škofov in nazadnje papež, Janez 23. Janeza 23. še so nosili na nosilih, tako da je bil visoko nad ljudmi in ga je cela množica videla. Sam se spomnim, sem bil študent, potem takrat v času Pavla VI. In se še spomnim, kako so Pavla VI. Prinesli v baziliko svetega Petra, še vedno, to je ta slovita sedes gestatorija, mislim, da se prav reče tako, ker so jo potem ukinili. Ampak to so še ohranjali, kasneje so seveda to opustili, ampak to so še tisti znamenje ali pa tisti, bi rekel, ostanki teh poudarkov, ki so želeli na nek način izpostavljati tudi tole zunanjo vidno moč in avtoriteto papeštva. Novejši papeži vidimo, da to počasi odstranjajo. Že Janez 23. je vrsto te stvari preprosto odpisal, da ne govorimo potem Pavel VI. Tudi, da ne govorimo potem o Janezu Pavlu. Novi papež Frančišek pa je naredil kar koreniti res. Pri se tem. Pa še bolj bi rekel, spušča na realna tla med ljudi, med množico, ko daje vedeti, da smo cerkev vsi skupaj, cela množica najprej, ki naj moli za papeža in potem šele on blagoslavlja to množico. Kako vi kot kapucin, redovnik, Frančiškov brat gledate na to posebno izvolitev novega rimskega škofa Jorgea Maria Bergoglia, ki se je poimenoval Frančišek, papež Frančišek, preprosto po asiškem oboščcu. Odpovedal se je že na začetku tistemu rdečemu ogrinjalu, ko se je prvič predstavil javnosti in cerkvi. Odpovedal se je na krstnemu križu, nosi svoj križ, železni križ in verižico, ne zlato, tisto,
kar je dobil ob škofovskem posvečenju, kot je povedal. Odpovedal se je rdečim čevljem, odpovedal se je protokolarnemu vozilu, vse je sedaj v začetku, se je vozil z vozilom, mislim, da celo žandarmarije, tja do Santa Maria Maggiore, Marijine cerkve, pa potem denimo, da se je kar pomešal nazaj grede med kardinale in vstopil z njimi na avtobus. Menda se je včeraj zgodilo, da je na sprehodu odšel še mimo grede obiskat svojega kolega kardinala, ki ga je infarkt in tako naprej. Nekako povzročil že v par dnevih veliko preglavic varnostnikom, švicarski gardi in tako naprej, kaj ti ne drži se tistega ustaljenega protokola. Kaj to pomeni? No, gotovo, da je bilo za mnoge začudenje, ko smo slišali, da se imenuje papež, da si prevzel ime Frančišek. Prvi v zgodovini, prvi Frančišek kot papež. Ne? Potem pa, ko smo nekoliko, najprej seveda videli njega, njegovo obnašanje, njegove besede o prvem nastopu, njegovo preprostost, sproščenost. Potem, ko smo prebrali še isti večer prve kratke življenjepise, ki so ga predstavili, povzeli, kako je on živel, deloval kot škof v Buenos Airesu. Potem ta stvar postaje nekoliko bolj jasna. Ker se je videl tam tudi kot škof, ne, da je bil zelo, zelo preprost, v preprostem stanovanju bival, se rad družil in imel predvsem čut za preproste ljudi, tudi tiste, ki so bili, bi rekel, kot se te reče, na robu družbe. Recimo, če je za veliki četrtek umival noge bolnikom, celo bolnikom z AIDS-om. V prostem času obiskoval revne četrti. Četrti obiskoval peš ali pa kolesom se peljal. Se vozi z javnim prevozom. Ja, ali pa z avtobusom, ja. Pravim, če to, vse to vidimo in pa pravim, potem tele njegove prve nastope. Je čutiti res, da ima mož željo, da bi tako v istem stilu, kot je doslej živel, tudi nadaljeval kot papež. In bil tudi lahko pričakujem marsikaj, gotovo kot zgled in predvsem lahko pričakujemo marsikaj glede naravnanosti delovanja cerkve. Torej, kakšno težo bo on dal cerkvi in njeni dejavnosti. Recimo, pogledajte, kako je včeraj, ob včerajšnjem evangeliju, kako Jezus odpušča. Ne bom te obsodil, pojdi in ne greši več. Kako te je v bogi grešnici Jezus reče, na tem, ko jo drugi obsojajo. Kako papež poudarja Božje usmiljenje, odpuščanje. To potezo, ki je tako, ki je včasih preveč odrinjena v ozadje, se pravi ta, bi rekel, sproščen, neposreden pristop do človeka, iz katerega tudi človek lahko sam potem spet najde pot do Boga. In očitno bo šla, morala iti cerkev v tej smeri, da bo še bolj izražala svoj čut do preprostega človeka, ubogega, materialno in duhovno, in da bo postajala spet bolj cerkev dobrote, usmiljenja, dobrohotnosti, ali kot bi apostol Pavel rekel, zmeri so mi njegove besede v mislih, dobrotljivost in ljudomilost Boga, našega odrešenika, se je razodela s prihodom Kristusa. In naj se spet prav to razodeva v cerkvi. Verjetno je bila dobrotljivost in ljudomilost. Verjetno je bila tudi zato izjava že na začetku novega papeža Frančiška, da je njegova izvolitev dobra za novo evangelizacijo. Ja, preprosto zaradi tega, ker evangelij mora biti pravzaprav vedno beseda o Božji dobroti, Božjem usmiljenju. In zgled. In zgled seveda, s tem seveda se prav nič ne popušča doslednosti krščanskega nauka, ampak vendarle, Kristus je tudi svoje poslanstvo konec koncev opredelil, nisem prišel, da bi svet sodil, ampak da bi se svet po meni zveličal.
Kako pa si razlagate ta njegov prvi nastop? Običajno papež, ko se pokaže na balkonu Bazilike svetega Petra, vsak je dvignil roke, pozdravil Božje ljudstvo, zbrane 10.000 ljudi na trgu svetega Petra, ta papež je preprosto prišel in se postavil, občutek sem imel kot nek revček, na to se še sklonil v molitvi, ko je ljudstvo molilo zanj. Je morda tudi to zato, ker je bil tudi predavatelj psihologije, kolikor sem prebral. Je tudi psiholog. Morda. Vsekakor pa je treba reči, vsak ima tu svoj način. Če se spomnimo, se ni tako daleč, kako se je predstavil Benedikt XVI. Pač na svoj način. Janeza Pavla se tudi spomnimo, kako je prišel prvič na balkon. Tudi preprosto pozdravil in na tak način spregovoril ljudem, da je res pri priči pridobil srca tistih nekaj sto tisoč, ki jih je imel pred sabo na trgu in pa seveda množice ljudi, ki so ga spremljali na televiziji. Pravim, vsak ima svoj način in gotovo, da je spet, bi rekel, v svojem stilu nastopil papež Frančišek, naj rečem vam še enkrat, v stilu svojega dotedanjega delovanja. In lahko pač samo sklepamo, da bo v takem stilu, kot ga je tukaj s par besedami in par potezami nakazal, da bo v takem stilu tudi nadaljeval. In kot vidimo, da ga je svet zelo, zelo z veseljem in pozitivno sprejel in pravim, upamo lahko, da bo tako nadaljeval. Dolga tradicija v cerkvi so bili italijanski papeži. Kdaj se je to prekinilo in kaj pomeni sedaj, da smo dobili prvega južnoameriškega škofa iz Latinske Amerike, torej za papeža? Ja, no ta tradicija se je prekinila z izvolitvijo papeža Vojtive 1978, to je bilo 455 let, če se prav spomnim, ker so bili samo Italijani papeži, no takrat so seveda mnogi prav zazijali, kaj pa je zdaj to, kdo je pa to ta Vojtila, odkot je. No pa kot sva pravno ugotavljala, da je zelo hitro pridobil srca ljudi, kasneje vemo, ne da bi zdaj skupaj zgubljali besede, kako je bil ta papež blizu ljudem. Zdi se mi pa predvsem to pomembno, veste, da je takrat tudi tole izrazito rimsko ali pa širše italijansko okolje zaslutilo, da se v cerkvi nekaj dogaja. Vedite, že Janez 23, to je treba reči, da je on že presegel tisto število kardinalov, ki je bilo določeno od leta 1587, največ 70 kardinalov. On je že presegel to število, tako da jih je bilo več in se tudi kardinalski kolegi počasi začenijo se bolj internacionalizirati, sploh pa s Pavlom VI. Pavel VI potem že določa naj bo 120 volivcev in potem tudi tisto, da z dopolnjenim 80. letom ti imajo pravico, kateri so čez 80, nimajo več vstopa v konklave. To se internacionalizira. No, kot rečeno, takrat so v Italiji, torej v času Pavla VI, se dobro spomnim sam, da je bilo, za mnoge je bilo nekaj popolnoma nemogočega, da papež ne bi bil Italijan. Neki so rekli, nekateri so rekli, ne vemo, če ga bomo lahko sprejeli. No, potem pa pride Vojtiva. In se to počasi začenja zmenjati. Predvsem se mi pa zdi pomembno, da se začenja širiti obzorje. Vojtiva takrat, Janez Pavel, zelo razločno pokaže, recimo, kar zadeva Evropo. Evropa vendarle ni samo zahodna Evropa, je tudi vzhodna Evropa in kot on pravi, Evropa naj diha z obemi krili pljuč. In tudi recimo Cilija in metoda razglasi za sozavetnika Evropa in poudari tudi to, predvsem duhovno bogatstvo, ki v mrsičem lahko bogati zahodno Evropo. Skratka, obzor je nekoliko začel širiti, ker tista meja, ki je bila postavljena železna zavesa, jo je postavil sicer komunizem in jo je stražil z mitraljezi v rokah. Zahod se je pa veselil, očitno, več kot očitno. Naj bo ta železna zavesa. Naj tam počnejo, kar hočejo, kaj nas pa briga. Naj se magar pobijajo med sabo. Nas ne briga.
Potem pa tole začenja padati. Evropa postaja, začenja postajati Evropa z Janezom Pavlom. Zdaj gremo pa lahko rečemo še korak naprej. Lejte, zdaj pa ni bilo več dilem, tudi ko je bil Ratzinger izvoljen. Nihče se pravzaprav ni spraševal, zakaj pa ni Italijan. Zdaj je bilo pa sploh v pričakovanju novega papeža veliko tega ugibanja, ali bo Američan, ali bo sploh Evropejc, bolj verjetno, da bo Američan, ali pa morda Afričan. Tako da izvolitu po tej plati, torej izvolitu Američana, ni nikakršno presenečenje. Vse bolj se pa kaže s tem, da se cerkev zaveda svoje vesoljnosti, vsestranskosti. Ne samo, ne gre samo za to, sploh ne, da je pač katolištvo najštevilčnejše, po tej plati najmočnejše, v Latinski Ameriki. To je samo eden od momentov. Ampak gre predvsem za to, da se cerkev vse bolj zaveda svoje vesoljnosti. Tako da je popolnoma vseeno pravzaprav, pravno to je bilo močno poudarjeno, vseeno, odkot pravzaprav pride papež. Papež je vendar le voditelj vesoljne cerkve. Ali je res, da je v cerkvi veljalo pravilo, da se papeža ničesar ne sprašuje? V soboto smo bili, da nimo priča pri našem neposrednem prenosu, da je ta papež organiziral prvo srečanje novinarjev, stotine novinarjev iz celega sveta in da so mu celo lahko neposredno zastavljali vprašanja. To je bilo nekaj novega, ne? Kaj to pomeni? No, gotovo so tudi to novosti. Lejte, to je bilo, se je bilo konc koncev to že prej, v bližnji preteklosti pa če ne, nekako normalno ustaljeno. Lejte, ko je Janez Pavel potoval po svetu, ko je recimo potoval v Ameriko, pa avionski polet traja v neko deželo 5 ur, v neko deželo traja 12 ur ali pa več. Redno so šli z njim tudi novinarji in redno so imeli papeži tudi Benedikt v avionu tiskovno konferenco, odgovarjali novinarjem. Tako da, da to ni nekaj novega in očitno se bo to tudi s tem papežem še stopnjevalo, se pravi, da bo tudi po tej plati papež skušal še bolj stopiti med ljudi in še bolj neposredno se soočati s problematiko, ker novinari poznajo aktualna vprašanja v svetu, znajo postaviti vprašanja, znajo obrniti besedo, tako da bo, predvidevamo lahko, da bo papež tudi na tak način skušal čim bolj odblizu ugotavljati, kakšne so pravzaprav razmere v svetu, katera so najbolj pereča vprašanja. To bo njemu zelo prav prišlo, da se jim bo lahko čim intenzivneje in čim bolj neposredno posvečal. Kakorkoli, gospod profesor dr. Metod Benedik, veselimo se tega novega pontifikata, dela novega svetega očeta, papeža Frančiška. Že jutri bo njegova slovesna umestitev na god svetega Jožefa, delavca, zavetnika družin, zavetnika tudi katoliške cerkve. Kaj to pomeni, da si je izbral prav ta dan za umestitev na Petrov sedež? No, to gotovo lahko razlagamo na različne načine. Na vse način pa, vidite, navadno se to naredi, še ta slovesnost, kmalu ali pa čim prej, kakor je pač hitro možno, po sami izvolitvi in se je očitno zdelo primerno, da si izberejo takle dan, ker je vendarle velik praznik, praznik svetega Jožefa, in Jožef vemo, da ima vse večjo veljavo kot zavetnik, varuh družine, če se spomnimo na problematiko družine, zavetnik svete cerkve, ga tudi imenujemo, morda je papež tudi na to pomislil, in konec koncev tudi zavetnik delavcev. Se pravi, gledamo lahko po različnimi vidiki na svetega Jožefa samega, in gotovo je to primeren dan, da takrat papež tudi ta, na tak način, bi rekel čisto formalno, prevzame pač svoje mesto rimskega škofa. Čeprav naj pripomnim, ko sva toliko govorila o rimskem škofu, sedež rimskega škofa seveda ni v Vatikanu, ampak Lateranska bazilika, Lateranska bazilika je škofijska cerkev rimskega škofa, tako da prav neposredno ta akt prevzema rimske škofije, ta se zgodi seveda v Lateranu.
papež se odpelje tja, v Lateran, v Lateransko baziliko in tam sede na sedež škofa, tako da tam prejme, kot se temu reče, sprejme v posest rimsko škofijo. Tam formalno postane rimski škof. Gospod profesor, najlepša hvala, da ste prišli med nas. Hvala vam za vaše odgovore. Hvala vam, drage gledalke in gledalci, za vašo dosedanjo pozornost. Še naprej ostanite z nami, predvsem jutri pa ponovno torej spremljajte neposredni prenos umestitve novega papeža Frančiška. In še jaz naj lepo pozdravim vse ljudi, vsem dobrim ljudem, voščim mir in dobro. Hvala.